drage kleklarice, kleklari, ljubitelji čipk in vsi, ki ste ta trenutek z nami, lepo pozdravljeni. Ko vsa narava oživi in sredi žirov zacveti japonska češnja, vemo, da so slovenski kleklarski dnevi že zelo blizu. In tako je tudi letos, a vseeno nekoliko drugače. Koronavirus vztrajno spreminja svet in naše družabno življenje. A mi se ne damo. 14. slovenski kleklarski dnevi ostajajo. Vabimo vas, da se skupaj sprehodimo po žireh in si ogledamo razstave. Osrednjo v galeriji DPD Svoboda, ki je že postavljena, in pa na kratko predstavimo tudi druge, ki jih zaradi izrednih razmer načrtujemo v prihodnje. Spoštovane kleklarice, spoštovani kleklari, dragi ljubitelji kleklanja. Pravijo, da kjer je volja, je tudi pot. Jaz pa pravim, da kjer je srce, je možno prehoditi še tako strmo pot, prej ali slej pa se temu pridruži tudi veselje in zadovoljstvo. Letošnja epidemija koronavirusa je preprečila marsikatero prireditev tako v Sloveniji kot v svetu. Toda v žireh imamo poleg volje tudi srce, zato so naše prizadevne kleklarice in kleklari omogočili, da bomo lahko tudi letos, pa čeprav ne v živo, srečali kar nekaj lepih del naših kleklaric in kleklarjev. Klekljanje je oblika posebne ljudske umetnostne obrti, ki se ves čas izpopolnjuje in spreminja. V splošni javnosti je čipka prepoznana kot eden od simbolov naše narodne identitete. Posamezniki in skupnosti se z njo identificirajo in jo kot dragoceno kulturno dediščino prinašamo iz roda v rod. Klekljanje je živa stvar. Če na Žirovskem ne bi imeli več kot stoletne tradicije klekljanja, če bi bilo samo še en krožek, par navdušencev, potem letos ne bi imeli kleklarskih dni. Vendar je klekljanje v žireh mnogo več. Kar je nekoč predstavljalo pomemben vir preživetja, se danes spreminja in je preraslo v umetnost. Klekljana čipka je danes prisotna v modi, v oblikovanju, v arhitekturi, pa tudi kot dodatek v kulinariki. Klekljanje danes je klic k trajnosti in odličnosti za prihodnost. Je dokaz trajnosti slovenskega naroda v težkih časih in je dokaz svetovno primerljive kakovosti slovenske ustvarjalnosti, na katero smo lahko upravičeno ponosni. Spoštovane ljubiteljice in ljubitelji klekljanja, v žireh gledamo v prihodnost optimistično. Zgodbe o klekljanju živi naprej, na izzive, ki jih pred nas postavlja sodobni svet, pa gledamo s srčnostjo in pogumom. Spoštovani, dobrodošli na 14. slovenskih kleklarskih dnevih v žireh. Že junija lani smo začeli razpravljati o temi za 14. slovenske kleklarske dneve in se odločili za temo klekljane miniature. Naša predsednica Tanja Mlinar je idejo dobila na podlagi tega, ker imamo na razpolago še veliko vzorčkov naših lokalnih risarjev. Dragutin Lapajne, Frančiška Gantar, Jože Žakelj, Ivan Ferlan. Nekateri nosijo celo letnico 1920 do 1930. Prav te majhne miniaturne čipke so padle v oči. Klekljali pa smo tudi novejše od Mire in Vide Kejžar in nekaj tujih, Fuseljamo in po predlogah Pinteresta, ki se najdejo na spletu. Ker smo čez vso zimo pridno delale in ustvarjale, je nastala lepa zbirka z naslovom Majhne, manjše, najmanjše. Bil je pravi izziv predvsem pri najmanjših, kako izbrati pravo debelino sukanca, kako ustrezno spremeniti oziroma prilagoditi vzorec, da bo čipka še vedno lepo oblikovana. Nekatere so uspele, nekatere malo manj.
Kakorkoli že, delali smo z navdušenjem in lepo je bilo druženje na naših ponedeljkovih kleklarskih uricah. Zadnji teden so 4 članice društva kleklale koronaviruse po vzorcih arhitektke Mance Ahlin. Vsaka je izbrala barve po svoji predstavi in nastal je pisani zbor čipk virusov. V načrtu smo imeli še več spremljajočih prireditev v teh dneh. Srčno upamo, da bomo vse to lahko nadoknadile enkrat letos, do jeseni ali pa naslednje leto in se družile tako kot vsa prejšnja leta tukaj v Žireh. V prostorih naše občine se vsako leto predstavi čipkarska šola Žiri, drugi del pa je samostojna razstava. Tokrat smo se odločili za razstavo Čipkaste sanje po vzorcih Andreje Rep iz Godoviča. Jaz sem Andrej Rep, doma sem iz Godoviča. Hodimo v društvo Kleklaric Idrijske čipke, imamo oddelek v Črnem vrhu in sem zelo srečna zdaj, ko sem v pokoju, da lahko izsanjam vse te moje sanje, da lahko rišem in da lahko ustvarjam. Najraje imam kakšna fantazija in tako kdaj narišem kakšna taka stvar, čist fantazija in da sem si predstavljala, kako zvezde zaplešajo in mi je nastal tak ples in to je pa zdaj pa končana čipka. Barvne čipke mi niso preveč pri srcu, samo uživam pa tudi, kadar delam z barvami, ampak barve so zelo občutljive in da to paše skupaj je kar težko. Najrajši imam bele čipke. Zelo rada imam ta moj cvetoči travnik. Tukaj sem si predstavljala, kako sem na travniku in kako cvetijo rožice. Potem sem naprej narisala tukaj en del, pa sem zelo rada potlj prezrcalim in mi je ratala potlj taka čipka. A komaj Andrej Rep dokončal vzorec, že sanja, kako bo ustvarila novega. Obrača, zrcali, dodaja in tako se je dogajalo tudi z vzorcem, ki ga je narisala za naš natečaj in nastale so 4 nove čudovite oblike. Hiša klekljane čipke Anton Primožič 1888 pripravlja razstavo Mini in Maxi, velike in male čipke. Videli bomo nekaj starih, predvsem velikih trgovskih vzorcev, ter manjše čipke različnih oblik in namembnosti za sodobnejšo uporabo. V kapeli Male cvetke pri cerkvi svetega Martina bo gostovala razstava Baragovo življenje vpeto v čipko. O njej bosta spregovorili Marija in Pika Prosenik iz Trebnjega. Čio, babi, kaj pa bereš? Živjo, zbornik. Če pa govori zbornik? Zbornik je zbirka celega našega projekta, ki smo ga lansko leto imeli na temo Baraga in čipka kot nic sodelovanja. Ob 150-letnici Baragove smrti, ne? Ja. Tale geslo, le eno je potrebno. Ja, to geslo smo si tudi do svojega vzeli, čeprav je tudi Baragova, res le eno je potrebno sodelovanje in z nami so sodelovale kleklarice širom Slovenije. Pa tale Baragova rezina. Je dobra, ne? Ja. Se prava, ne? Ja, itak. Pa lej, tako je pisana kot Baragovo življenje. Ja, zelo smo ponosni na njo, v Trebnjem, me in tudi Trebanci, pa tudi ljudje, ki so nas že obiskali, so rekli, da je zelo imenitna. A veš, da v tem času bi mogla biti me v Žireh žnurce? Stavi, ne? Ja, za 1. maj imajo v Žireh vedno klekljarske dneve in letos bi mogle žnurce sodelovati z našo razstavo tam. In ker je pač čas takšen, kakršen je to nemogoče, ne?
Zato pa lahko z tega mesta zdaj pozdravimo naše cvetke v žiri in vam zaželimo vse dobro ob tem času. Enako pozdravljamo tudi vse klekljarice širom Slovenije in ob priliki dobrodošli v Trebnje na Baragovi rezini. Čau! Mašni plašč je bil izdelan za projekt Baraga in Čipka kot niti sodelovanja. Čipke za mašni plašč je sklekljala Marica Albreht, sešila pa ga je Bernarda Filipič iz šiviljstva Srajčka. Vsako leto pri izvedbi slovenskih klekljarskih dnevov sodeluje tudi župnija žiri. Sedaj se nahajamo v župnijski kapeli Svete Terezije Deteta Jezusa, ki jo vidite tam za mano po ozadju. Sveta Terezija oziroma Mala Cvetka je tudi zavetnica naših žirovskih klekljaric. Zato se ji posvetile tudi to kapelo. In tudi ta kapela je opremljena v stilu naših klekljaric. Če pogledamo samo naša okna, lahko zgoraj opazujemo 14 postaj križevega pota. V lanskem letu pa je kapela dobila tudi še eno novost, to so pa postaje častitljivega dela rožnega venca. Najprej vidimo Jezusovo vstajenje, Jezusov nebohod, prihod Svetega Duha, Marijino vnebovzetje in pa Marijino kronanje v nebeški slavi. Poleg naše kapele krasijo čipke tudi našo župnijsko cerkev Svetega Martina. Imamo veliko kolekcij klekljanih prtov, ki so jih donirale naše klekljarice. Poleg tega pa vsako leto v okviru slovenskih klekljarskih dnevov Društvo Šmar v Zvoniku pripravi tudi razstavo. Smo na vrtu Kržišnik, kjer bo postavljena razstava reinterpretacije čipke v delih akademske slikarke Ksenije Baraga. Naš vrt nastaja že nekaj desetletij po načrtu in po zasaditvi Jute Krulc, arhitektke, ki je vrt tudi nekaj let urejala. Likovne intervencije so delo Tomaža Kržišnika. Gre za del urejene krajine med hribom in reko, med Žirkom in Soro, ki je občasno tudi prizorišče različnih dogodkov, največkrat likovnih razstav. Klekljarski dnevi so pobudili idejo o razstavi reinterpretacije čipke v delih Ksenije Baraga, in sicer gre za reinterpretacijo vzorca čipke v računalniški obdelavi za industrijsko pletenino, bodisi da gre za preplet in zaplet njenih materializiranih podob, nekih opredmetenih iluzij. Razstava bo postavljena samo en dan. Muzej žiri je od lani bogatejši za novo veliko čipko arhitektke Mance Ahlin. Trenutno stojimo pod inštalacijo sodobne čipke Mance Ahlin, katero smo izdelali preko tretjega javnega poziva CLLD operacije financirane iz strani Evropskega kmetijskega sklada Republike Slovenije na območju Las Loškega Pogorja. Projekt se imenuje Impresije Škofje Loškega, kjer pa je poleg občine žiri sodeloval še javni zavod Ratitovec, razvojna agencija Sora, javni zavod Poljanska dolina in Loški muzej Škofja Loka. Časovni trak niza tipične motive čipke na Žirovskem. Različna obdobja in stile čipke predstavljajo kranclovke s širokim risom, roglički in ribicami, rastlinski motiv s polpremetom frančiške gantar, tradicionalna žirovska cvetka,
primožičevi listki s slepim risom ter sodobna rožica s sukanim risom, ki se izteka v neznano prihodnost. Kakor je čipkarstvo vpeto v žirovski prostor, se časovni trak iz skoraj 800 metrov vrvi vpenja v stavbo žirovske stare šole. Letošnji natečaj Pomladno veselje je bil že 8. po vrsti. Vzorec je izrisala Andra Jereb iz Godoviča, ki deluje v Društvu klekljaric Idrijske čipke, oddelek Črni vrh. Prejeli smo 40 prekrasnih izdelkov. Vsak posebej je unikaten, saj je vsaka klekljarica pri ustvarjanju izživela svoj talent in domišljijo. Vsem se lepo zahvaljujemo za sodelovanje. Še posebej pa Andri za izviren vzorec. In zdaj še težko pričakovana razglasitev najlepših čipk. Izdelke sta ocenjevali učiteljici iz Čipkarske šole Idrija. Prvih 6 čipk bo nagrajenih. In 6. mesto gre Nevenki Malnič iz Ročinja. 5. mesto si je prislužila Jožica Mrakič iz Šempetra pri Novi Gorici. 4. mesto Karmen Jezeršek iz Cerknega. 3. mesto gre Roberti Močnik iz Cerknega. Na 2. mesto se je uvrstila Milena Kalan Frančeškin iz Nove Gorice in 1. mesto gre Mariji Mikelen iz Ljubljane. Vsem nagrajenkam iskrene čestitke. Na kratko smo se sprehodili po razstavah, ki so jih klekljarice skrbno načrtovale celo leto. Vse, ki bi si Mojstrovine radi ogledali v živo, vabimo, da po končanih korona dnevih pridete v Žiri. V infohiški turističnega društva Žiri se lahko pozanimate o kraju in možnostih za ogled kulturnih in drugih znamenitosti. Odprta je ob klekljarskih dnevih in drugih družabnih dogodkih, na njej pa je objavljena tudi telefonska številka, na katero lahko pokličete za vse informacije. Veselimo se srečanja z vami.